No, zdaj so pa z nami trije uspešni teroristi. Sej se hecam, ni tako hudo. Erazem pa dva njegova stanovska kolega. Vsi trije lepo pozdravljeni. Živa, živa. Erazem, uspešen terorist je namreč naslov tvoje skladbe na CD-ju. Prvega singla, tako je. Zakaj pa uspešen terorist? Kje si pa dobil to idejo? Preveč filme gledaš, ne? Ne, veš, kaj je bilo s tem, ne? Če se malo spomnim, v bistvu en dan sem bil zelo slabo razpoložen. Že ne trikrat so me pri nas policaji ustavili, potem sem šel čez mejo, pa so mi tam listek za napačno parkiranje pred banko. A to ni bilo 13. Ne, ni bilo. Potem sem šel pa nazaj, so mi pa Avstrijci radar detektor vzeli, pa še odvzeli, pa še plačati sem še enkrat mogel, skratka ta grozen dan in sem rekel. Kaj pa hodiš po Avstriji, ne? Ja, se vem, ne, se veš, ne. Napaka. Maš prav, ne. Skratka, terorizem je bil edini izhod tist dan, ko sem si ga zamislil. No, vidiš, pa je bilo nekaj na koncu dobrega, ne? Si pa napisal eno pesem. Okej, okay. Vsako stvar lahko iz pozitivne stvari pogledaš. Vidiš, ne, pot malo več optimista. Kdo sta tvoja kolega? Ja, to je Frank in pa Božo. V bistvu je to en tak ostanek benda Zrelih Češenj, s katerim sem posnel ta zdaj tretji CD, ki je pred tednom pa pol prišel ven. Tako da zdaj smo sicer se malo razformirali in naredili drugo spremljevalno skupino Elita, CD pa še v originalu posnet z Zrelimi Češnjami. In Frank je... Dobiček delite še. Jaz z dobičkom je v bistvu blazen problem, ker to je toliko velik denarja, toliko velika cifra, da sploh ne znamo s tem operirati. Tako da, to, kar mama bolj dela. Mama od Franka je bolj za finance, pa pol ona to deli. 8 skladb je sicer tu na tem CD-ju. So same nove ali je kakšna še od zadnjič ostala, pa ste jo potem dali na ta CD? Skladbe so vse avtorske, vse nove, razen osme, ki je bila pa v bistvu že na prvem CD-ju, ampak sem jo takrat tako nezadovoljen s tem, kako je bila narejena, da sem jo želel še enkrat narediti. Kar tokrat se je delal res vse kompletno v živo, z bobni, z vsemi inštrumenti, tudi v glavnem vse od prve, tako da je tak zelo zložil CD. Zelo rockerski, za razliko od prejšnjega je glasba dost ravna, dost podobnega stila, ker na prejšnjem, če se spomnaš, ko so govorila, so se stili malo še mešali, od malo rocka, popa, malo akustike, džezija in tako naprej. Zakaj to mora tako štrleti? Zato, da če preveč skačeš po odru, da si kakšnega uč napičeš in da imaš pol rdeče oči, pa da potem vsi vejo, da si pravi roker za to. Ne, res, a to mora tako biti, a lahko to tudi poščipaš stran? Načeloma lahko poščipaš, ne, ampak ne vem, jaz nikoli še nisem nikoga rekel, ki bi to ščipal, ne, jaz tudi namaram ščipati. Dobro, da si ti kam ne zafacla. Se pravim, v oko gre to zelo rado, polka malo na živih špilih. A zato imaš pa očala, ne? Tako je. Wow, zakaj pa imaš taka očala, kaj je to gor sploh? Nek škorpion pa neka mrtvaška glava. Ma, veš zakaj je? To so edine očala, ki sem jih danes najdu. Zato, ker to je za me tako zgodaj, da... Ne upaš očko pokazati. Ampak ne boš verjela, jaz sem bil blazno presenečen, da jaz, ker sem prišel na Celovško danes, ljudje so, nekateri ljudje že ostanejo, kar v avtih so, pa kar vozijo se po Celovški, pa res sem kar ljudje. Res, res. Ja, pa ljudje imajo službo že tako zgodaj. Ne vem, to po moje žuro hodi, ne vem, to nekaj čudnega, ne vem. Imate obrnene dneve in noči. Jaz sam dvakrat na leto tako zgodaj ostavim, enkrat, ko grem na Tajsko, pa enkrat, ko grem hteb na odajo. No, vidiš, ne, pa je tudi nekaj. Kaj nam boste zdaj zapeli? Tega terorista? Tega terorista bomo probali, ne. Se pravim, močna zadeva. Dobro, pustimo se presenetiti. Hvala. Erazem, hvala. In ostalim seveda tudi, ne. Kazni prometne nabijal in predavalo javn moral. Ko men se enkrat postrga, na ritko bom se pobril, lasi na pričko zalizal in večji del vas postrelil. Uspešen že kot spremi, uspešen kot otrok, uspešen vedno šel v reservi, kde je otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bigamist, bi nekaj dal v ogen dal.
uspešen kod otrop, uspešen bi došao na zemlji gdje je odlo. Uspešen u poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dao ovom tamo uspešen terorist. Mirnega otroka naredil ste novo pošast, ki celo bo svoje življenje sovražil sebe na oblast. Kao men se, kar bo srga, na ritko bom se pobril, lasi na kričko zalizal in neči del vas postrelil. Uspešen bi kot spermi, uspešen kot otrok, uspešen bi došol in se mi gre otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dal oven tam, uspešen terorist. Uspešen že kot spermi, uspešen kot otrok, uspešen vedno šol, vse mi gre otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dal oven tam, uspešen terorist. Uspešen kot otrok, uspešen vedno šol, vse mi gre otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dal oven tam, uspešen terorist. Uspešen že kot spermi, uspešen kot otrok, uspešen vedno šol, vse mi gre otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dal oven tam, uspešen terorist. Uspešen že kot spermi, uspešen kot otrok, uspešen vedno šol, vse mi gre otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dal oven tam, uspešen terorist. Uspešen že kot spermi, uspešen kot otrok, uspešen vedno šol, vse mi gre otrok. Uspešen v poklicu, uspešen bi ga mist, bi neki dal.